Bili so nestanovitni časi. Slovenci smo se utapljali v množici narodov nekega cesarstva. Odrekali so nam enakovrednost in teptali slovensko besedo. Ustanavljali nemške šole in ponemčevali naše otroke. Vsak poskus krepitve narodne zavesti so silo zatrli. Zdelo se je, da je prihodnost slovenstva izgubljena. A moji bratje in nečak iz zakotnega, od Boga pozabljenega kraja, slovenskega naroda niso zapustili. S svojim delovanjem in glasbenimi stvaritvami so ga dvignili med enakovredne v Evropi. Spomnili so nas, da imamo tudi mi plemenito in bogato zgodovino. Narodni zanos so budili v vsakomer, ki se je klical Slovenec. Približali so nam umetnost, ki smo jo prej le vdaleč opazovali. Z mehkimi zvoki svoje glasbe so spodbudili preporod slovenskega naroda. Zatorej dobrodošli v Šentjurju, v središču slovenskega kulturnega preporoda, v zibelki slovenske klasične glasbe, v rojstnem kraju skladateljev Ipavcev.